Na japonskih kmetijah bodo zaklali okrog 210 tisoč perjadi. S tem želijo omejiti novi izbruh visoko nalezljive ptičje gripe. Omejili so tudi prevoz perutnine in perutninskih izdelkov na območjih v bližini okuženih kmetij. Oblasti so odredile tudi razkuževanje glavnih cest, ki vodijo do kmetij. Sicer gre že za peti množični zakol zadnje tedne, ker so letos na več kmetijah po državi odkrili nove primere bolezni. Pred nekaj tedni so tako morali zaradi izbruha bolezni v mestu Niigata zaklati 550 tisoč piščancev, v prefekturi Aomori pa 23 tisoč rac. Tokratni zakol poteka počasneje, saj delo zaradi nočnih temperatur tudi do minus 20 stopinj Celzija oteženo.